funny because today I prepared the telephone so that I can video record already from the car as I go past the police station. There, however, is a big fucking catch with this stuff, which psychiatrist Peter Kopsch demanded from me to always video record whenever passing through the police station, approaching to the police station. Whenever visiting a police station, psychiatrist Kopsch demanded from me, with the police who posed for the show literally with the vehicles, according to MKUltra scenarios, to video record them. But then there was a police officer who also stated, I saw you the other day video recording from the car. And you know what that means? You're not supposed to do that. Thank you.
Ja, gospod Marentič, jaz sem se pa danes tukaj zglasil, zaradi tega, ker sem imel 5. avgusta sem bil udeležen v enem prometnem prekršku pri trgovini Eurosteam v Žabji vasi, kjer sem bila vpletena v moj prekršek sicer, ne, dva policista, katera bom pa obtožil kriminala, organiziranega kriminala danes. Skupaj seveda z vašimi ostalimi policisti. Zato, jaz sem Boštjan Avsec. Vam dam osebno izkaznico. To je bilo avgusta 5. 2024, pred enim tednom, natančno 7 dni in tako. Danes smo dva. Prosim. Tukaj je šlo za prometni prekršek, jaz sem sicer naredil. Ja, med drugim sem dobil plačilni nalog, dobil sem 3 kazenske točke zaradi desnega naboja oziroma desnega zaboja brez označenega križišča, ki je to možno narediti, se pravi brez zelene puščice, ki označuje takšno stvar. Najlepša hvala sem, hvala vam. Zelo sem ljubezniv.
today is packed by police officers involved in so-called MKUltra procedure. These are another three police officers I have just seen involved in it. With a dispatcher, that would be four police officers involved in MKUltra. Dispatcher exited the building at this time. Hours. He departs with the job vehicle. I've seen two more police officers involved in this stuff. That makes it six. But not as much as the police officers up front. The two ununiformed police officers appeared with a car next to the building.
Štajn, gospod Avsenik. Dobar dan, ja. Ja, živio. Ja, živio. Črniva. O, Bukjana Osek. Aha. Tako smo bilo naprej, če hočete. Za mizo se lepo usedeva, pa vam. Bomo lepo komunicirali. Normalno. Ok, ker jaz sem se tle enkrat oglasil. Julija 21. in sem naredil pritožbo proti dvem policistom, ki so se zglasil, pa sta neprimerno ravnala. Dobro, kaj je? Ok, verjamem, verjamem. Imate to zvonjenje, ne? Ok. Kar počasi. Poprosite, kako ste rekel enkrat? Črniva. Črniva. Ja. Še naprej, gremo ovo tudi bolj na hladne. Vroče zunaj, ne? Ja, ne, vse je vse v redu, vse ni, vse ne, vse ne gre. Sam tudi, ne, da vas ne bo kdo prekinil, ne, zato se gre, ne. Zdaj mi je srečen, zelo prijazen policist, ne. Ja, ne. Pa je prišel do tega, da je potem tudi nekih takih sprednikov. A ja, kaj je zvolite se vse stran? Ja. Bomo samo računali, kaj je šla. Mislim, da šolj imam peskiv gor, da pa te nekaj zapoveda, nekaj podjeva. Ja, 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 da ne bom kaj, da ne bi kaj slučajno, da ne bi omenil. Sem računal imam. Ja, zvolite, zvolite. Stran, ki je nazadno poštevil. Res je, jaz sem naredil prekršek, ta prekršek sem naredil pred enim tednom, natančno tudi bilo. Kaj pa točno? Naredil sem desni zavoj, na križišču, semaforskem križišču, na rdečo luč. Ja. Pa če bi nekaj plačili novo, slučajno tudi? Ja, vse bi povedal. Ne gre se za plačili novo, gre se za druge stvari. In vem, večina ljudi skrbi plačili novo, pa to in v mojem primeru, ja, je to zelo težka situacija, ampak nisem zaradi tega tukaj. Jaz sem tukaj zaradi drugih stvari. Dobro. Zgodilo se je pač, da sem naredil desni zavoj, s tem, da sem seveda imel dobro pogled v cesto, kjer ni bilo nobenih vozil, in s tem, da sem se osigural vse policijsko vozilo za mano lepo ustavilo. Se pravi, jaz sem gledal v ogledalo, policijsko vozilo, osiguril sem se, da se je policijsko vozilo lepo ustavilo, pa sem pa lepo naredil desni zavoj, s tem, da ni bilo nobene oznake, ničesar ni bilo. Ja, seveda tukaj v Sloveniji lahko narediš desni zavoj, samo če imaš zeleno znak, če je znak, se pravi znak, se pravi govorimo se o znaku, ne o semaforju. Znak, ki ima zeleno puščico, lahko narediš desni zavoj. Se pravi, to je kar tako čudna stvar, ker policista ima prav gotov to zadevo tudi posneto noter v avtomobilu, ima te kamere. In kamera, s tem razmer, kamera ima dve policisti na sebi in ob nevarnih postopkih, pa odločenih postopkih se snema, drugače pa se ne snema. Kamera bi mu, aha, drugače pa se snema. Ne snema, je snema voziva, pa še naša služba na mizu. Dive vozivi, se pravi, nimate kamer. Ne, še nisem vremena. Slovenska vozila nimajo kamer noter. Ne, še bo to zdaj prihodnosti, se deva na tem. Vse tudi ta zakon se bo spremenil v prihodnosti. Ta zakon specifično je bil specifično sprejet v Sloveniji zato, da se mene ostal na semaforju. Oziroma, da se mi izda plačilni nalog, v tem primeru za 250 evrov. Tudi specifično, seveda. Se pravi, to se je zgodilo na semaforju v Žabi Vaci pri trgovini Eurospin. Iz trgovine Eurospin, ko prideš na semaforju. To je bilo nekaj osmega, ne? Tako. Sem je zavil proti tovarni trgovini, kar je smer, kar recimo, ne? Tako.
To je pač tisto, se vam očita, da torej, je ruč, ne? Ja, ampak to sem razumel, kaj se je zgodilo. Ja, razumel. Se prav, še enkrat bom ponovil to zadevo. Pa tam je torej znak. Tam nobenega znaka ni. Ni znaka puščice. Tam nobene puščice ni, ničesa ni. Ne vem zdaj točno, ne, kak je. Ja, in jaz sem se pripeljal na križišče. Na križišču sem se lepo ustavil, očakal sem, da se je policijsko vozilo za mano ustavilo, ustavilo se prav. Pogledal sem, preveril sem cesto, se prav siguren sem se, da je z leve strani ne bi kakšne avtomobile, če se koli bilo, in sem naredil desni zavoj. Zavoj je pa še dva zmena rdeča. Ja, ja, na solidno rdeča. In policist Božičnik v tem primeru je naredil, tako kot mi je učil med MK Ultra postopkom, bo mislim, da imate čist pri volanu, da imate en knof, ki pritisnete in se nažge tiste luči, ne? Pa sirena pa to. Nimamo čist pri volanu, so drugi SD. Tako je trdil. Tako je trdil med postopkom MK Ultra. Ker tukaj se nekaj drugega zgodilo. Tukaj ne gre za prometni prekršek. Tukaj gre za politično gonjo, gre za genocid. Je to zdaj, vi ste 19. sedmega bil že tukaj na postavi, koliko jaz vidim? Bil sem tukaj, mislim, da sem se oglasil, potem napismo tukaj sodeč. Zgleda, da sem se oglasil, tukaj piše 21. julija 2024, tukaj piše. 21. juli 2024. To je najvišna pahla, ker tukaj imam jaz zapisnik, ki sprejemo ustne pritožbe. Z vami se je pogovarjal namestnik načelnika Andrej Štefanič, kot vem. Je, zelo prijazen pa. Ja, in ta video zapisnik, ki vam se spavlja. Pa podajate pritožbo, torej zapustitve dejanja policista pri upravljanju policijskih nalog, ki pomeni kršitev človekove pravice ali temeljnih svoboščin. Veliko več v bistvu. In ste podal pritožbo zoper direktorja policijske uprave Igorja Jurčiča in celotna policijska postaja na Novo mesto zaradi postopka MK Ultra. Tako, MK Ultra postopka, ja. In na, pri tej zadevi, pri temu specifičnemu primeru tukaj, je policija, tako kot je obljubljeno naredila, izvedla že ta postopek, se pravi, približevanje mojemu vozilu od zadej, kar mene dve druge, dvakrat se je to že zgodilo, ko so prišli mene odzadej za avtomobil in jaz zavoja na desno nisem naredil. Na drugih lokacijah, bih tako, ker ni bilo nobene... Ste podal, zopet ta način je namre, ko ste ga videl, ne? Ja. Ste podal kako zahtevo za sodno varstvo? Kaj pa je sodno varstvo? To, v pravnem buku, torej, da se vi ne strinjate s prekrškom, podate zopet način je namre, opisni obliki, zahtevo za sodno varstvo, kjer mora biti navedeno številka plačilnega naloga. Zakaj izpodbijate to? Jaz ničesar ne izpodbijam. Jaz sem tukaj zato, ker upam, da potem je ta policist šel v policijce, da ne ste policijske postavili. Težko tega policista niti ni danes tukaj. Imate velik problem. Zanemarjate mojo prijavo, katero sem naredil. Zelo velik problem. Lepe, sam ste jo omenil, tukaj sem se vrati zaradi postupka. Vaša zadeva je pritožba. Ja, nisem jaz tudi specifično. Je pritožbene postopko, ne? In ta pritožbene postopek še ne bi šli končan, ker ga ne vodim jaz. In ta postopek se niti začel še. Je. Če je zapisnik res prijet? Zapisnik nima nobene veze. V zapisniku jaz sem omenil predhodno, da razmere, ki ne dovoljuje nobenega osebnega dohodka, omenil sem psihiatrijo, omenil sem stvari, ki ne dovoljujejo življenja človeku in vi niste od takrat do danes naredili popolnoma ničesar. Se pravi, ste zanemarjali proceduro genocida, katero sem vam prijavil, s tem, da ste me začeli zalezovati z policijskimi avtomobili, do česar je prišlo na tem križišču. A veste li, zaradi česa se ne sluki? Zdaj me že počasi, ko vam razumete. Zaradi česa? Nadaljevanja tistega, kar se je zgodilo drugi
ker sem prišel narediti prijavo ja, za leve neki jutra, pa sem bil namesto tega tukaj ne bom rekel neprijazno sprejet, ampak z agresijo sprejet. Skoraj nikoga. Vaši policijstvo. Se to je vidite, to je problem, zdaj to, to prijavo naredi se vas težko, ker niste, pač vi niste, vi ste bil v tej zadevi. Jaz sem lahko... Jaz se vas spomnim, to je ena stvar. Težko, ampak... težko. Skje? Jer jaz nisem dolgo, na te dostaje, težko. Zakaj bi bilo to težko? Ja. Pravi, ker nisem dolgo. Gospod Božičnik tudi ni tukaj. Gospod Božičnik, kukaj je zven, je nekje iz Slovenske Bistrice, s tem da je delo gimnazije, nekje v Mariboru ali pa na Celju. Vi ste kako povedali. Mislim, da tako je bilo. Se to tudi ni pomembno. Je, je pomembno, dobro vprašanje sem bil. Ja, jaz sem tu. Ne, veste. Kako ste vi, kriminalista, vec vam menjate tu? Gospod Črmila, ja. dobro vprašanje se zastavilo. Mm-hmm. Jaz nisem tukaj, zato da bi proti vam sprožil gori, proti vam. Mm-hmm. Ker vi ste bili v tej zadevi zelo malo. Jaz sem vas v bistvu nekaj dal spomnil. Spomnim se, da sem vas srečal, da sem videl, da sem vas videl. Ne. V zadevi je ni ulta. Težko. Ja. Težko, ker meni, jaz nisem na te postaje delal prej. Ja. Jaz sem ja. Izhajam iz drugje. Ja. Ja. Izhajam iz drugje. Ja. Ok, v tem primeru bom pa povedal takore. Ja. Zdaj pa lažete. Čisto kako bom povedal. Ne važno. Tukaj vas bom pa to razložil. Po resnici. Samo trenutek. Ja. Tukaj ste rekel, je res, da niste delal dve policijskih postaje. Oziroma, jaz vam ne delam tega. Ja. Je pa ena druga stvar tukaj. Vi ki pravite, da je težko, da vas poznam. Zakaj? Vse bi se delal za slovensko policijo. Seveda se ne vam. Pa kaj, v Mariboru, v Ptuju, kjer ste bili. Mogoče, mislim to... Ker v bistvu sploh ni važno, ali pa v Kloku. Mene so imeli v zaporih po celi Sloveniji. Pajte, tu ni na ovom mestu, samo trenutek. Ja. Midva so tukaj zaradi tizga, ko sem prehodno omenil, zaradi tega, da se nadaljuje. Kršite ne človekovih pravic, ampak nadaljevanje genocida. Jaz sem tukaj prišel zaradi nove prijave, katero ja, sem rekel, da sem rekel, da sem bom jaz kar začel. Mariborski policisti so bili vsi noter. Vsi, ne bom rekel vsi, vendar veliko policistov. Jaz pa ne vem, kaj je pa ulj, da je res govoril. Ptujski, ptujski, tako je tudi gospod Štefanič rekel. Ptujski, glih tako. Krajinski glih tako, koperski glih tako, belokrajinski glih tako, brežiški še posebej. Težko boste rekel, da niste bil te izvedice. Ja. Da bo mi pa zdaj ja. Razrečila, lahko nam današnji gatom, ne, 12.8. Ja. Torej, lahko nam bilo 14 nič nič, če strenjate, z razgovorom. Jaz sem bil tukaj 15 do 14. Ja, kasneje prišel dobro, ne? Malo kasneje še dobro, koliko bi biti malo ne... To ni neč hudega, to je vse v redu. Lahko ne. Tudi ob 14. Ne, vse, vse v redu. 14 nič nič. Samo da ne bi pošlo da ene take, da videl, da se nisem tukaj v glasu pred 14. ura. Ne, ne, ne. To je zelo važno. Vse, vse, tudi, tudi imamo kamero tam, vse, vse, to ura, tako da ni sporo. Super. Pritožnik pri Boštjan Avcevc, rojen ste 9.12. Decembra 9. 1971. Bili bi sprejšen je zapisnik, da. Ja. Staro prebivališče imate Krka 1. Krka 1, ja. Čeprav vidim, nisem dovolj, da bi se razodelo. To pa bo pa zdaj šel sproti. Pa bom jaz prav popisal. Zakaj pa bom jaz se zadeva ne bi opisal, pa bi bi pa napisal to? Ker bo težko pol vse od začetka, ker je to ne bi daljša zadeva. Ok, zdaj, pa deva tako naprej, ko vi živi. Podajate predvodstvo, čemu? Kjer se, kaj, napišemo lahko po vaše, ker se ne strinjate s srčem. Podajam pritožbo danes ja. Zaradi procedure, katera je vaša policijska postaja novo mesto. Lepo, da ste iz Maribora, kjer ste. Zaradi procedura. Procedura novo mesto. Policijska postaja. Procedura policijska, policijska postaja novo mesto. Napišem tako. Zaradi procedure policijska, policijska postaja novo mesto. Za me je malo težko, zaradi tega, ker sem že napisal te stvari v angleškem jeziku. Aha. In
ampak vi, fanti, nimate pojma o moji spletni strani. In vse je na moji spletni strani gor. Torej, idemo, zdaj tu moramo to zapisniti spred do ide. Kako bomo te povedno bova napisala? Vedemo? Policijske postaje na ovom mesto. Vi ste iz policijske postaje Maribor, gospod. Jaz, policijske postaje na ovom mesto, to je to. Bil pa ste na Maribor. Ne, nikoli. Nikoli. Torej, se prodajate pritožbo zaradi procedure policijske postaje na ovom mesto, ki lahko pomeni odločitev, kaj človek je pravic, enostavno je temelj, da se hoče na kaj. Kaj pa gospod Štefanič, kakšna možnost, da bi se z njim srečal? Ja, gospod Štefanič lahko pogleda v ideje v službi, pa lahko z gospodom Štefaničom, ampak o tom morate lahko jutri prijeti v ideje. Lahko pogleda, ni problem. Ker gospod Štefanič ne može, da že pozna za delo, ne? Gospod Štefanič že te zadeve pozna, ne? Mislim, a veste kakšen intervju vi meni dajete? Vi ne veste, kaj je neki ultra, s tem, da jaz sem to zadevo že z njim zrešal. Ne, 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 jaz tako kot policistu, ki sem rekel, da ne vem, bom tudi vam rekel, v redu. Na žalost ne poznam. V redu, je čisto v redu. Kaj lahko pa pogledamo, kde dela gospod Štefanič? V redu. To sploh ni problem. Jaz s policisti kregoča ne bom. Jaz hoče vam sam dobro, hoče bo gospod Štefanič lažje, ne vem, koliko se vi strinjate, ne boš, ki sem se videl že dve časa pogovarjati, a ne boš, da bo lažje, ko se ne vam. Čudim se, da, ker je do te stvari prišlo, da ni nihče tudi časa si vzel, da bi si prebral ta zapisnik, da bi se s to zadevo seznanil. Enostavno povedano, malo sem v šoku, čisto ko bom povedal. In vidim vašo policijsko proceduro kot nekakšno lajhanje, se pravi, na vrhu vsega genocida me vi zdaj ubijete. Čisto ko bom povedal. Vi niste sploh seznanjen za to proceduro. Kako da vi na policijski postaji, čakaj, sem trenutek, na kljub vašim trditvam, ker tu so vsi vaši predhodniki naredili, ne vejo nič, kaj je MP Ultra. Kako da ste vi zvano s tem, da sem bil jaz tukaj in sem se vzel, mislim, da je to 5 ur časa potekal. Niste se znali s to zadevo. To sem jaz zelo. Ja, hvala, da je nežal, da je tukaj. Zdaj, vi samo vejte, bi se lažje bi pogovoril z gospodom Štefaničem, ali tako, ne vem, to je vedno vlastno. Lejte, tu je tako nespošljiv od nas, zdaj, kot jih izkušam, čisto tako po domače povedano pojebavanje v glavu. Ne, ne, jaz sem do vas, jaz sem do vas zelo prijazno, spošljiv, zdaj ne vem, če me težava. Ne, ni v redu ta zadeva, zaradi stvari, katere sem vam razazil. A veš se, s kom policijci sem izstupi že srečal se. In veš se, kaj vi me dajete zdaj. Kaj? Povejte. Mislim, poprosite, ampak to ni odnos, da ne toga kaže. To ni odnos, to je zajebavanje v glavo, to je narčevanje človeka. Ne, se lahko še tega policija pokličeva, ko mi lahko kliče, ne? Ne vem, zakaj, zdaj, kaj bi se tudi krati. Simović! Boštjan, vidiš na vsem. Ne, mislite nekaj, da boste rejši povedal, lahko vam pogledam, To ni prijazno, veste kaj, jaz te zadeve ne vidim za prijazno sveč. To je tako. To je... Zdaj ste vidim... To je zarebavanje. Ne, mislim, da pogledam, zdaj je zarebavanje, ne vem kaj, en pa ultra, ne vem. Bil ste v tej zadevi, to je ena stvar, pravite, da niste bili. Mislim, vsako stvar, katero rečem iz vaše strani, ne veste, kaj je MQ Ultra, niste se znani z mojim primerom. Nisem se znani z vašim primerom in ne vem, kaj je MQ Ultra. S tem, da ste vi tam ste meni povedal, ste povedal samo... Niste niti dovolj, da bi vam povedal, da bi razložil celo stvar, tako da se razloži, utikujete se noter, prekinjate,
Probamo najti ta način, da te stvari naredil. Vam se zdi to enostavno kot pasulo enostavno. Ta zadeva pa ni enostavno. Kaj lahko vam pogledam? Ni se pripravljeno niti poslušati, kaj je genocid, kakšno dejanje, kaj sem hotel tukaj povedati, ni česar v bistvu. Vi imate, vi ste čisto, lejte, oprostite, jaz sem čisto. Vi ste čisto v svojem svetu. Čisto ste popolnoma v svojem svetu. Vi ne mislite do besede. Vi ste pri delu kot delov policista. Pravim, zdaj gospod navaja, da jaz mislim... Kar naprej pejte, gospod. Vi ste videli na tej zadevi. Da jaz mislim... To je moje zadevi, ja kjeri. Da in pa moje zadevi, ja kjeri. Veš kaj in kjeri? Da, da, moje zadevi. Kjeri? Kaj sploh je en pol, da jaz ne vem, kaj je en pol. Ne, ne vem, tudi jaz ne. No, ampak... A je tu moja krivda, da ne veste, kaj pa jim krivda? Ne, je najna krivda mi. Zakaj mi? Ko pa je? Kaj pa je? Jaz ne vem, dajte mi ne poslužiti. Vajna krivda, vajna krivda, ki ste prav te zadevi, to ni. Vašega nadrejenega, ki se je tukaj z mano srečal, s komor sem bil tukaj 5 ur, ki vas nisem znal, so moja zadeva, tudi ni. Zasledujete, vedete, zasledujete, zasledujete že za policijskimi avtomobili po cesti. In vi pravite, da ne veste ni česar. Tist zavoj, katerega sem jaz naredil, dokazuje, da zalezujete tudi za policijskimi avtomobili na cesti. Gospod, kdaj sem bil jaz v vašem postopku, kje, na kakšen način? Kdaj sem bil vi v mojem postopku? Če bi se bote znal povedati, vas bom jaz povedal za važno uvajanje. Vi boste mene obvali? Ja. Če bo te lažno obvali? Res vam nisem imel nikoli poslovni. Jaz bom tudi pravil, da mene pozna z nekaj MK Ultra, ne vem, kaj to sploh je. Nikoli v življenju, se mi dva nismo srečali. Jaz vas nisem imel nikoli v postopku. Še poznal vas ne. Ja, vi mene ne poznate. Vi mene nikoli niste imel v postopku. Mi dva se nikoli nismo srečali. In če jaz takoj ne povem, od kje so se srečali, boste vi mene obvali. Zdaj bom pojesena stvar povedal. Vi ste še en policist, katerega bom uvadil tukaj. Vi. Bomo se povedal, da se bo šlo govoril. Gospod, lejte, kot policist, kot nameščam državnik, bote kaj podal ali kaj, ne ste meni? Ja, jaz sem tukaj pa šel pod drg. Jaz točno, ko ste zdaj rekel ne, zahtevate Štepaniča, ne vem kaj, zdaj se pa odločite. Tako ne pa podam to pritočno, mi povedal. Vi ne veste, kaj je neki ultra, niste se znali. Ne vem, kaj je ultra. Ne vem vašega primera, ne poznam. Kako ne poznam? Mi imamo tukaj 100 zadev vsako dnevo. Vaše toživstvo, se pravi, ni obravnavali te zadeve, odkar sem se tukaj izvrstil podal postopek. Ničeš se ne veste. Postopek se je, pritožbeni postopek se začel in še trenutno v fazi obravnava, očitno. Ker pritožbeni postopek je obravnava nekdo drug. Pred 2 meseci si začel in je v fazi obravnavanja, ali pa oziroma ajde, pred 1 mesecem si začel in je v fazi obravnavanja. Ja, ni še končan postopek torej, ker to vaš pretožen postopek še je v obravnavanju. Aha. Bote pa sigurno novo kako dogovor zdaj, ne? Jaz ga ne moš, da ga vodi gospod Štepanič, koliko on sprejo zapisnik, ne vem. Vas kaj zdaj zanima, to mene, ne vem. Ne povedal, jem pa ultra, jaz ne vem kaj, je to prvo. Kje pa se nahaja, gospod Štefanic? Trenutno je prost. Lahko pa pogledamo, gdje je v službi, pa se lahko oglasite. Ok, na počitnicah je. Ne, prost. Ne dela. Aha, ne dela. Počitek. Kdaj se bo pa vam vrnil na delo? Bom lahko vse pogledal tam, pa se bom tam sloko prebaval, pa vam pogledam pred dežurnem in vam povem točno, gdje bo delal, pa se lahko oglasite. Aha. Če se strinete, ne vem. Povejte. Gospod Tavzec. Kako, ne vem? Ja, precej sem zmeden zaradi vašega postopka načina, na katerega to obravnavljam. Vedete, jaz sem se bodo z vami povedal. Ok, naredil bom pač to prijavo, da nas z vami. Bote z vami naredili? Ja, ja. Maš koga še tam? Da. Ja, ko boš nekoga potreba, došaj gor. Vredno? Sej gospod Simonič lahko tukaj. Ja, pa pole še gospod Simonič dežura. Aha, ok. Pa ni nikoga, zdaj pa. Vredno? Če vam je potrebno, dajte. Samo malo.
Jaz telefon imam izklopljen. Ni problema, lahko tudi imate problem. Nič problem. Vi delate do 15. ure? Ne, jaz bi zdaj že mogel 14. končati, ampak... Aha, a je morda do drug, ki bi to zadeva na mesto vas prevzal? Ne, vodstva, ne samo vodstva. Ker jaz vam ne maram na težo vrtu. Nič problema. Jaz sem glavnem vodstvo danes sem jaz, jaz sem pomočnik načelnika, isto kot gospod Štepanič. Aha, ok. Tako je. Govor začel ponovno, to je 12.8. To je, da bi podali pritožbo, ker zaradi nesigure policista, policista obstaja novo mesto, ki ima to pomeni rešitev, človek je pravi znala, da? Zdaj me izpoči. Tako, ja. Ne. Tisto, kar sem predhodno omenil, prosim. Zaradi procedure policista, policista obstaja novo mesto, naprej pa, lahko še nekaj slišam. Podajam pritožbo. Zaradi procedure policijske postaje na ovo mesto, ki lahko pomeni kršitev človekove pravice ali te mesto boljše lahko obrišeno. Ok. Če boste tako, pa dajte bom jaz povedal, kaj napišete. Ajde. Dobro. Pa dajmo tako. Dajva, danes sem se zglasil na policijske. Danes sem se zglasil na policijske postaje na ovo mesto. Aha. Postaje na ovo mesto. Da podajam prijavo oziroma pritožbo. Zaradi nadaljevanja genocida, genocida, ja, policistov, ja, iz policijske postaje na ovo mesto, ja, in sicer v tem primeru zavezovanja, z namenom plačilnega naloga 250 evrov. Naloga za globo 250 evrov. Za globo 250 evrov, treh kazenskih točk. Katere je vlada Slovenije z pomočjo policijstva v novo mesto. Začela izvajati leta 1998. Tako. Leta 1998 sem omenil, zaradi tega, ker 95 let sem šel v Ameriko.
Napišem to. Lahko kot opomba, napišem samo opomba, pa opomba. Potem bo potem morda z manjšim tekstom, za nadaljevanje pa spet z normalnim tekstom nadaljevanje. Lepo, opomba, kaj? Leta 1998 ja. So na povelje Milana Kučana, ja. Ki je imel namen. Dobar dan. Už sam to zraven, sobim, ker Boštjan s njim nekdo. Čuva? Ok. Gledajte, kar vam dam stol. Ne, ne, imamo stol, imamo stol. Ja? Ja, ja, imamo, imamo. Torej smo da opomba leta 1998, ki je imel na men. Ki je imel na men, prisilne psihijatrične hospitalizacije. Prisilne psihijatrične hospitalizacije. Oziroma nastanitve v domu za starejše občane. Ja. Moja nastanitev že od otroštva. Tako. Leta 1998. Ja, leta 1998. Po treh letih imigracije iz Slovenije v Združene države Amerike. Tako, v Združene države Amerike. Odkoder? Odkoder, ja. Ne, tukaj tisto odkoder. Kamor so me slovenski, kamor so me policisti na Novomeški postaje? So me policisti prvo na Novomeško, ja. Od leta 95. Redno. Redno. Prihajati, prihajali. Redno prihajali. Ja. Ugrabljati. Ugrabljati. Z pomočjo ameriške. Ameriške. CIA. FBI-a. CIA. CIA. FBI. CIA. Ja, FBI. Pa tist, boste naredil. Mišljaj pa ja. Ne? Pa še napišel zraven FBI. Ja, že sem napisal. Srcije je bila, ja. Mislim, da bom tudi povedal, pa ni treba nič pisati. Samo da popravljam nekaj svoje. Dajte mi še enkrat povedati pod opombe, kaj smo napisali. Da vem, opombe, leta, tisoč, opombe, pomišljali leta 1998, so na povelje Milana Kučana, ki je imel namen prisilne psihijatrične hospitalizacije, oziroma nastanitve v domu za starejše občane, mora nastanitev že od otroštva. Leta 1998, po treh letih imigracije iz Slovenije, v ZDA, kamor so me policisti v ponovno mesto od leta 1995 redno prihajali obravljati s pomočjo ameriške CIA, FBI-ja. In zaradi neuspelih Kučanovih poskusov, prisilne vrnitve iz Amerike v Slovenijo. Tukaj napiše, v oklepaju boste dobro boste napisal, po treh letih, se pravi od leta 95, tukaj. Po treh letih, torej od leta 95. Leta 1995. Ja. Tako. Torej, so policisti postaje na ovo mesto. So policisti prvo novo mesto, ja.
zahtevali od ameriških obveščevalnih organov. In ameriške federalne policije. Ameriške federalne policije. Postopek znorjevanja. Postopek znorjevanja na semafor, na semafornih ključeh, oziroma znakih semafornih, kako to gre? Na svetlobnih znakih semafornih. Na svetlobnih znakih, ne vem, kako ste rekli. Semafornih, ja. Svetlobnih znakih semafornih. Ker je gospod Milan Kučan. Optimistično. Optimistično. Nadaljeval proti meni. Nadaljeval. Politično donjo. Politično donjo. In zaradi katere je pričakoval mojo skorajšnjo vrnitev v Slovenijo. Mojo skorajšnjo vrnitev v Slovenijo. Tako. V Združenih državah Amerike namreč. V Združenih državah Amerike namreč. Zakon jasno opredeljuje. Pravico prometnega udeleženca. Do zavoja na desno. Brez kakršnih koli oznak. Po prepričanju. Po prepričanju voznika. Se pravi, da ni prometnih udeležencev, drugih prometnih udeležencev v križišču, ki bi lahko povzročili, oziroma da ni kazen v križišču, se pravi, nekdo, ki bi lahko povzročil nesrečo. Se pravi, kadar je križišče prosto, ok? Napišemo. Vi povedete, kaj bi napisal. Po prepričanju voznika, da je torej križišče prosto in je vozno. Tako. Da je križišče prosto. Vozno. In ne, samo takole dejte, lejte, jaz sem takole nabil, ne. Nije oklepar, ne, ampak je takole dam čez, ne. Pa napišem zraven vozno, ne. Ker če pa nabim eno opombico, ne, dam pa vse skupaj oklepar. Razumljiv. Na čem pišem, tudi razumljiv. Po prepričanju voznika, da to je križišče prosto vozno. Vozno pomeni, se pravi, da ne bi udeležen, se pravi, da se ne bo prišel do ene prometne nesreče. Da, da ne obstaja nevarnost, da bi prišel do prometne nesreče. Tu pa oklepar. Se pravi, da naredi ta desni zavoj s tem, da se osigura, da ni drugih prometnih udeležencev. Zaradi kateri bi lahko povzročil nesrečo. Ker ti si tisto povzročil nesrečo, če je recimo, če pojde tisto nabi, te zavljuje. Evo, še naprej, ja. Policija je z omenjenim postopkom. Policija je z omenjenim postopkom. Nadaljevala do leta 2020. Nadaljevala do leta 2020, ja. Oziroma tudi po moji vrnitvi v Slovenijo, odkudar so me policisti ugrabljali v Ameriko, v Združene države Amerike. Združene države Amerike. Odkudar so me policisti ugrabljali? V Združene države Amerike. VZDA. Pri tem postopku je prihajalo med ugrabitvami v Slovenijo in Združenih držav Amerike.
Ameriko, iz Združenih držav Amerike v Slovenijo. Za Slovenijo. Slovenijo. Do znorjevanja. Na semaforjih oziroma prometnih križiščih z semaforjimi oznakami lahko tudi napišete. To smo prej že bistveno napisali. Ok. To smo prej napisali, ne? S tem, da s tem označbe, ja. Z ta oznako, to zelena puščica, to se tudi rekel, z označba, da, označba, ki daje prednost oziroma ti daje pravico do desnega zaboja, ni takrat še niti obstajala. Označba, ki daje pravico do zaboja v desnem križišču. Tako, takrat še ni niti obstajala. Križišču. Takšnega zakona namreč v Sloveniji ni bilo. Ni. Niti obstajala. Tako. Zdaj pa je, če jaz več vprašam, da se je pa ta zakon v Sloveniji pojavil, koliko časa je že? Dve leti. Dve leti. Kaj je bila ta sprememba? Tako, dve leti. Kaj napiše, ta zakon se je v Sloveniji pojavil leta 2022. Končno leta 2022. Ta zakon se je v Sloveniji pojavil, ne? Se pravi, zakon, katerega je zlorabila slovenska policija z notranjim ministrstvom, niso bili samo policisti, kaj zadevi. Zlorabila, samo zlorabila. Poprosite, da sem malo glasen. Zlorabila, da so ti malo glasen. Ne? Policija, ta zakon, ki ga zlorabila slovenska policija, pa ste že rekla? In notranje ministrstvo. In notranje. Oziroma, lepš bi bilo ta zakon, ki ga je zlorabila slovenska policija in notranje ministrstvo, od leta 1998, se je v Sloveniji končno pojavil leta 2022. Se reka, od leta 1998, tako, ja. Se je v Sloveniji pojavil? Se je v Sloveniji končno pojavil leta 2022. Končno je ta 2020. No, vse mislim, da tukaj je pa kar dobro zaželjeno. Če te vračajo nazaj v Ameriko, čist, pa ti kažejo, da lahko delaš za voje, pa govorijo od Slovenije, pa dejansko imajo ljudi, ki... Tukaj je do tuk stvari prišlo, pa kaj se reči. Za mene je to tako koliko podobno. Kaj da, zdaj na zdaj gore? Ja. Tukaj je bilo malo čudno, da čepka na sezada, da ni da bo čudno. Vidiš, ja. A bo je tukaj pa, a ja bi bilo dal kar gore. Pa ne, ne. Če ne bi pa novac, da boš pa kopiral, boš še treba začel. Veš, kaj ti hoče daš? Da se sem skopiral. Tako ja, tako mi se pa da vezi skupere, ki vam baš pomočil pa te dobro. Tako pomoč ogrevanje vlade, pa to bo. Ja. To bo isto, ki je doma. Kopira, da bi si pravi orožen, ne? Ja, tako. Tako pa je tamo stavljeno. Ja, tako. Zdaj pa to zapiši. To pa to zapiši. Ja, ne, če dobro še. Ej, ja, ne. Še bomo kaj napisali? Tukaj mislim, da je kar nekako, ne, da je kar utemeljena ta zadeva, na kaj mislim tukaj jo, na zadevi, ne? To je jasno, pač, da ta zakon, da je slovenska policija in ona se zlorabila v 1998. Ne, ampak iz vašega stališča me zastopite, ja, da se prihvarjate. Tako hočete povedati, ja. In potem obratno, se pravi, tukaj v Sloveniji, ko tega zakona ni bilo, in potem tukaj v Sloveniji, ko sem bil, so me vozili nazvaj, tega nismo napisali. To smo napisali, da so vas ugrabljali, to je med mojim bivanjem v Sloveniji, v bistvu. Ja, to smo napisali. Da potem, ko so me nazaj spet vozili v Ameriko, da so spet interpretirali zakon, oziroma, tako bom povedal, govorili so od zakona v Sloveniji neobstoječega.
pri katerem so omenjali, da se bo, oziroma nakazovali, kazal dobesedno, da se v Ameriki, da se tukaj pridemo do luči in se obrne, in se obrne. In to ni bilo enkrat, je bilo narejeno tisočkrat, še večkrat verjetno. S tem, da so notri udeležili druge udeležnice prometa v Ameriki, celo neke vrste vsaj učitelje vožnje. Čigar namen je bil dobiti od mene dokaz, da je zmanjalo nekaj narobe. Tukaj se zadeva ne konča. Tukaj bomo še napisali eno vrsto opask, kar te zadevi. Dobro. Bomo dali kar, lahko damo kar opombe, pa dobiče, pa navedete opombe še lahko. Dobro? Ja, zdaj pa kar veliko opom, če bo se pisal. Zadevo je vodil psihijater Krapš. Zadevo je vodil. Oziroma zadevo je izsiljeval. Je izsiljeval. Na podlagi nasilja psihijater Krapš, Peter Krapš. Nasilja psihijater Peter Krapš. Krapš. Ki je zaradi zmešnjave katero je nenehno povzročal. V vozilih. Tukaj je pa takole. V zasebnih vozilih. V samo, v zasebnih. V zasebnih vozilih. Tukaj mora biti previden, pač ne rečem, da se, to, da se te stvari dogajajo v policijskih vozilih in je težko za mene videti, ali je bilo to tudi v policijskih vozilih, ker v policijskih vozilih ste vi, mene policisti, zelo veliko prevažali. Ampak tukaj obravnavamo samo te vrste prekršek. Ja, tukaj obravnavamo te vrste prekršek. Zadeva je se bila na podlagi nasilja psihijatra Peter Krapš, ki je zaradi zmešnjave, katere je nekaj povzročal v zasebnih vozilih. Namigoval skupaj za policisti. Namigoval skupaj za policisti, ja. Po kakšnih 20 letih izživljanja. 20 let izživljanja. Med postopkom MK Ultra. Izživljanja. Med postopkom. To se piše z dolkim M. Postopkom MK Ultra. Ultra. Ja. Naj si vendar zabeležim. Naj si vendar zabeležim, ja. Omenjeno prihajajoča se sprememba zakona. Prihajajoča se sprememba zakona. Na papir. Ja. Katerega naj si nalepim? Na katerega nalepim, ja. Pa ne vem, kako se reče temu. Armaturna plašča, kako bi rekel. Armaturna plašča. Na armaturna plašča. Tak. Pol, veste, da tu je norec v vsakem smislu besede, ne? Psihopat, v pravnem smislu besede, ne? Če se je igral do take vrste, do take kategorije z predpisi, ki niso niti obstajali, ni se delal tako zmešnjavo delo, poleg tega pa zvočni posnetek, katerega sem do danes na internet, tudi nakazuje, da policija ni bila na dan avgusta 5.2024 samo prisotna v postopku prekrška, ampak tako rekoč cel dan. Se pravi, kaj je tukaj pri tej zadevi? Tukaj je šlo za znarevanje cel dan je šlo pri tej zadevi. Vključno pri mojemu obisku pri očetu, z mamo, katero sem imel v avtomobilu, no tako si imate zvočni zapisek, se bom dal. Lahko se bo se to zadevalo. Priložite. Točno bom naredil to, ja. Da pa pošljem pošljem e-mail.
Ja, lahko po na, po mailu tudi na policijsko postavno mesto, pa mi priložimo potem. Ne? Ok, bom pa to naredil. Mi bo se dal točno naslov, pa bom dal te stvari, katere sem napisal, tudi noter bom vključil to zahtevo. Pa lahko napišemo tudi zdaj, ko dopomnim, k, torej, k pritožbi prilagam, ne vem, priloge te pa te, ki bom poslal po uradni pošti. Da mi vam zdaj poslal isto za sejo? Ja, tudi zdaj. Dejte, povejte, če, a imate tukaj internet? Seveda. Dejte mi ga prosim. A ja, no, kiki? Mate, mate. Jaz se spomnim. Dej pa še čutim. Nisem si bolj kakrat spomnim. Jaz se spomnim že tudi, Marko. Uradna pošta je, če se boste napisal. Dejte lepo prosim. Ali pa vam lahko napišem? No, dejte lepo prosim. Samo. Boste morali podpisovati, boste imeli probleme s tem. Ne, vse vradi predalimo, da se lahko dam. A ja, ko izpisal, to pa lahko, ja? Na, ni imamo bifija pa dežurni. Ni bifija danes. Okay. Ne, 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 za nas nekoliko. Očitno ne. Da ne bo pravite z drugim posebe. Ne, ne za, ne za to. Ne, ne čudi. Bila bi tudi se lahko... Ne, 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 jaz strinjam se z vami. Pa ne, lahko, lahko tudi doma pošljete. Bo moral doma v tem bilo prosto. Jaz zdaj doma dobro, kot tukaj sedim to naslov naš, uradni predal, policijske postaje novo mesto. Ok. In boste vi... Samo to lahko zgodilo. Tada sicer piše, da je Wi-Fi free, piše. Koliko, koliko je te trojka? Ja, tudi je. Aha, je. Kaj pa je to Wi-Fi free, ki piše? Ja, samo to največ ti načel, pa od koga drugega potem. Aha, ja. Ker to je na tu pokrok še drugih podjetij. Ja, tu je res, tukaj imate podjetja, tudi preko ulice in tako. Malo radi se se greje. A ja? Kaj še dopišemo, to pa prilagate tudi prilogi, ki zadeve. Ja, tu se prosim skopirajte, ta nalog tukaj, katerega sem dobil. Lahko pliči, to lahko šli še skopirati, da mi žurnemo po prilogu dala. Majem povedu skor, imate še kaj za skopirati? Da bom... Če še imate kaj za skopirati? Ja, da bomo eno nudi, da ne bom kar pozvati. Ali sem da počine nalog? V bistvu je se bom tukaj še jutro še enkrat oglasil. Dobro. Zaradi drugih stvari, ja, potem pa zaradi drugih stvari. Danes gremo specifično to zadevo. Dobro. Prilog je, če mi bomo da plačil nalog. Malo, štiri, imam internet, tako da če mi davate tisto pošto, bom kar postopil. Da vi ste zdaj, kar? Če mi ste vedeli, dovolj veliko, da vam še naleči en. Oh, prelepo je. No, plačilni nalog. Bomo dali štirilka. Ja, štirilka. 50. 50. 10. 10. 10. 10. 25. 5, 2, 5, 2, 5, 3, 0, 3, 0, 115, 115. To je zadeve. Napišem zadeve, prilagam tudi plačilni nalog. Nalog. In ostalo dokumentacijo, ki jo pošiljam po elektronski pošti. Vredo? Lepo prosim. Dokumentacijo, ki jo pošiljam po elektronski pošti. Ja. Po elektronski pošti. Tu še bom za dodatne, isto kot zadnje, zadatno pojasnitev samim količim, sem dosegljiv na telefonski številki 71 215 838 1 vaša številka.
tu je moja številka, pa še napiše tam po tisto številko, da bo prosim eno bombo. Ker pač... Ker je to pač predplačniški telefon, če bo do tega klica prišlo, bom vrnil nazaj telefonski klic. Šiški. No, dajte, bom kar še napisal svoje odgovore. Oziroma, veste kaj, je zdaj, ko vam počem, to boste videli moj efektor, kjer me tudi lahko kontaktirate preko njega. Ker je predplačniški? Ja, ker je predplačniški telefon, pač, po preverjanju številke, odvrnem klic iz domače številke. Dobro. Odvrnem klic iz domače številke. Je. Iz domače številke. Tako je? Ja, sem gledal. Številke. Jaz edino zadevo, ki bom naredil tukaj, je, dolgo bom noter pele svoje URL-je, katere imam. Ampak predno se postim policijsko postajo, da nas sam tudi osigural, da bomo tiste opombe dostavili na papir. Ker hočem, da so te opombe, da ne bi slučajno prišlo do kakšnih takih situacij, ki bi pač zavračali to moje proceduro na podlagi tega. Zdaj, vidite zapisnik. Blonar, ki je tazga, kamo te zadeve pišem noter, je najlepše to zadevo, kar tukaj upravlja. Tako da ne bi slučajno, ne? Zdaj, poslal te linke, vse to, ampak... Tukaj je zvočni posnetek tudi, dokler me niso ustavili, ne? Se pravi, takole poslavno mate. Dokler ni prišlo do tega prekrška, oziroma, dokler se je ta prekršek, dokler se je ta zadeva ne končala. To ste zdaj na uradni predali kot ono mesto ustavili, ne? Ja, upam, da. Evo. Je prišlo? Je. Aha, ok. Torej pa so tele linke, ne? Ja. Za policijo po novo mesto, odlištja na Avsedsko, je kaj, na Avsedsko mesto, kar Avsedsko blogspot. To je od bloga, je od Google. Dobro. Tam, če nisi verodostojen, te potem hitro dole daje. Ta blog je pa že star blog. No, daje še to kot predlogo, ne? Ja. Če bi do kakršnih koli stvari pošel, tam tis blok ne bi obstajal že za ono. Bo še prej po dopolni ste rekel nekaj, ki obstava, ne? Je. Vredo? To pa kaj dajelo? Še tudi da pogledam, kje smo pa te zadovedali. Prvo, tukaj je speciala knjiga tega.
Se lahko pa tole priložim tako. Ja. V elektronski obliki pošljete to. Veste kaj, ker te stvari se motajo in je če dalje večje, ki postoje. Ne me zdaj, se to, če me zastopite. Recimo, vi napišete policijski report, ne? Kako se reče, kaj poročilo. Poročilo, ja. In to je to, ne? Zastopite. Pri meni se pa to multiplicira, pa sami. Jaz moram pa tukaj tudi potem prideti na policijsko postajo, pa v slovenskem jeziku ta stvar narediti. Pa potem se stvari dodajajo, da se te stvari niti ne rešujejo. V domu za starejše imam 92 let starega očeta. Temu očetu jaz ne moram niti masažno blazino. Zaradi tega, ker so menda po besedah vaših samih policistov prsni otisi na nek vaših policistov. Zaradi tega, ker se očeta mi je med NPU postopkom v domu za starejše. Ta človek je dejansko na smrtni posli. A veste, kako težke stvari so to? Ja, kaj še bova, da bo pomerati? Veliko upomp je. Kukor se to noro zdi, vem, ampak ne da se tukaj takole na kitico narediti, tako da... O samem prekršku morda bom upis naredil. Se prekrat, mislim, da to, če smo tukaj... Zdaj, ki ste dva policista, morda me dva lahko poslušate, pa bo lažji ta zadeva, ne? Bomo drug drugom pomagali, pa bomo lažji to zadevo. Ne, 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 kaj je to. Da delamo zdaj nekaj slučaj. Ker prekršek je treba upisati. Jaz ga še vedno nisem. Pravim, lahko zdaj, tako ste pišite, vi bolite, pa jaz pišem, bomo najlažji, ne? Tako smo do zdaj delali, ne? Okej. Ker smo naredili tisto, ne, nismo naredili tiste zadeve, opis prekrška, ne. Dajmo opis prekrška napisati. Ja, to sem kar napisal, opis prekrška. Napišem opis prekrška? Opis prekrška, ja. Jo, aha. Opis prekrška, ja. Augusta Petrga. Ja. O dolgem iznorevanju, kako je razvidno iz dopisa, ki vsebuje audio posnetek celotnega dneva. Ki vsebuje audio posnetek iz celotnega dneva. Tukaj, da je to vklepaj, ja. Pa lepo prosim napiši tole. Samo momente. Ja. Kako se reče, wheelchair, to je voziček. Ja, ne smo. Voziček za njegovih voziček za invalide, ampak ta je lažji voziček za moja mama, naj bi imela zlom od julija 25. Mislim, da. Lažji voziček za poškodovanega. Kdaj je praznik države? To je julija 25. Aha, ok. Od julija 25. To napišem kaj? Ja, napišite tam prosim. Zaradi zloma noge, katerega naj bi mama utrpela julija 25. 2024. Julija 2024. To ste napisal v oklepaju, ne? Ja. Tako pa zadvečen dvete. Zadaj zvoma. Tukaj bi videl, kaj je v oklepaju, pa kaj ni v oklepaju. 2024. Ja. Nisem jaz tudi, ko sem okvirno prav. Mislim, da vam bo lažje, ne? Zadvečen, tvojte.
Ja, jaz bi, ne, jaz tako naredim, ne, če je v stavku, ne, pa če v klepaj naredim, namenamo, da mu je rdečo. Torej, zdaj zelo, katerega naj imamo od tega julija? 25. 2024. Sem... Črno, ne? Ali vam še to zatečo? Tam samo napište voziček. Problem je v tem, da tu ni tak celoten voziček za invalide, ampak je tak lahak je, veliko lažje. Ima pa problem z kompaktnostjo, recimo invalidskega se da zložiti, tega se pa ne da zložiti. Tako en pripomoček bom rekel, morda ne niti voziček, ampak tako en pripomoček voziček, nekako tako, ne vem, kako bi rečil to zadevo. Voziček, ja. Veste, ki se lahko vprečem nekaj pogodaš, recimo... Hojica, pa v bistvu. Kako? Hojica. Kot hojica, ne? Ne vem, hojica, recimo. Ja, ampak imam koleso. Hojica s kolesi. Hojica s kolesi, ok. To se zdi v redu, ja? Kompaktnost hojice za kolesi, katero je potrebno dati v avto. To napišem? Prosim. Hojice za kolesi, katero se da? Da se, ja. Sem potrudil, se je treba, da daš lepo noc. Katero? Traje nekaj časa, tako da si vrediš, da je tako, kot mora biti not. Katero se težava namesti v vozilo? V manjše vozilo. Ti je mehno vozilo, da bi znašel svojim polovem. Ja. To smo zdaj še upravljali, ne? Ja, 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 je tako, je tako. In katero je predstavljalo za same policiste problem pred 12 leti, ko je prišlo do dejanskega zloma noge, Zapravo, da mama imitira tiste situacije, katere je predhodno skupaj za policijo, katere so skupaj za policijo pač izvajajo. Ali da mama imitira... Incidente, čemu se reče incident? Incident? Incidente. Incidente, ja. Kje? Kako, ne vem, kje smo se tam prišli. Torej, hojico s kolesi, katero je s težavo spraviti manjše oziroma? Kaj se pogledamo napisati? Od, ne, ker zatera, ki bomo kar zvrstili tiste probleme. Od hojice, kakor je razvidno na posnetku, od hojice z kolesi, katero je težavno namestiti v manjše vozilo pod svojim polom, pa dajte tam malo, lepo prosim, da se potrebujete malo tisto, pa se niso na tisto. Težavno namestiti. Katero je državno namestiti ljudi v manjše vozilo, polizvarni pol, voda. Ja. Polo. In katero je predstavljalo za same policiste problem pred 12 leti, ko je prišlo do dejanskega zloma noge, se pravi, da mama imitira incidente. Ne, dajmo druga šola, še enkrat, kako je od začetka tole? Zaradi zloma noge, katerega naj bi mama utrpela julija 25. 2024, pomišljaj pripomoček, voziček, hojica s kolesi, spet pomišljaj kompaktnost hojice s kolesi, katera je težavno namestiti manjše vozilo pod svojim polom in katera predstavljala s nami policiste problem pred 12 leti, ko je prišlo do dejanskega zloma noge, se pravi, da mama imitira incidente. Ko je prišel do dejanskega zloma noge. Ja. Se pravi, da mama. Ne, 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 nič tisto, kar se pravi, da mama, tisto nič. Nič. Tisto, kar zbriše prosim. Ja. Noge.
Nič se ne pravi, tako je, to so dejstva. Če, bi pa, če, če se pa pravi, pa se to, več se to bi zame zmenilo, kot sem jaz res malo. Ko je prišlo do najamskega zloma noge, imamo zvedeljico, ja? Potem, se pravi, v nadaljevanju dneva, ne vem, kaj sem še tam napisal, to da bom pogledal. To da vas zdaj, to se srdečo prepara. Ja, ja. Sem en trenutek pogledal, tada, kaj, je, kaj sem napisal, tada sam. Tole, pod kakšno pomne sem ga zadeval. Pač, to je bila moja, zaradi moje dobre volje, ker jaz sem hotel mamjeti na roke, čim bolj olajšati. Na kljub vsemu, kar se je zgodilo pred 12 leti, jaz njo obravnavam po njenih potrebah in jih probam seveda olajšati na vsakem koraku stvari. Jaz sem tisti, ki je insistiral, da se to zadeva vse na dano telovalo, tako je hotel malo trgovino pogledati. Ni prijetno pač noter biti vse obiskus, iz tega smisla, če me zastopne. Ne? Pa je pa prišel tam, da se da, pa se ne da, pa vrno pa trebje, ne? Čist po tismo scenariju, vem, ki je vrtve, veste. Torej, in katero je predstavljal samo pri čiste probleme pred 12 leti, pa je prišlo k dejanske... Tukaj pustimo na men, vse je vedel, vse sem povedal vse. A zdaj je rok za nas na naslednje? Vejce bo se naredil, kaj vejce naredil. Vejce pa je danes črno naprej? Ne, nič zaklepaja. V menu bo se mojega očeta, koga smo šli obiskati. Daj, da sem povedal. Ja. Oče si začel... Moj oče? Tako bi rekel, med administracijo, med... jaz sem odal, da bo pil. Jaz sem bojim, da, da bo bil dehidriran. To je moja največja bojazen od vsega. Nel je probleme dihane in take stvari, ne? In... Ne, ima takrat pisati, da bomo... Ja, da vam povem, ne? Kako bomo, da okvirno razumete, kaj hočem povedati. Težko je povedati nekomu, ki že vse ve, ne? Po svoje, iz mojega stranišča. Ampak v redu. Med obiskom pri očetu, v domu za starejše občane, se pravi vejca, ne? Med obiskom pri očetu, v domu za starejše občane. Je med mojo... Zdaj spet ne vem, kako se to reče, kako bi to slovensko. Asistenca očetu... Pomoč asistenca, ja. Asistenca očetu. Napajanje z vodo. To ni vredno napajanje z vodo. Nisem te nekako ožival, nisem vredno. To ni vredno vsega primera. Asistenca očetu, oskrbo z vodo. Ok. Lepo prosim, oskrbo z vodo. Ja. Oskrbo z vodo. Pa prišlo. Prišlo. Do... Do. Kako bi rekel? Zdaj tukaj je spet čisto ena knjiga, ki bom zelo odprl. Med MK Ultra je prihajalo do tega, da so bili vsi prepričani, ki sem mu dajal vodo. Jaz sem to zadevo moral opazovati, kaj se dogaja začetno v domu za starejše občane.
Očeta so vozili v dom za starejše občane od leta 2000. Od leta 2000 policija Novomeška. Policija Novomeška je izvajala nad mano nasilje v domu za starejše občane verjetno od 80. leta. Ja, vem, zato se mi je čudno zdelo, da vam nihče ni povedal, nihče ni omenil teh stvari. To so mi precej pomenili tako. Po svoji odgovornosti, po drugi strani sem pa vesel, da sem vaju srečal danes. Ker nista slaba fanta, moram reči, da se da verjeti stvar. Ampak zdaj mi tu na zapisnik. Ampak me zastopite, da ni enostavna stvar. S tem, da sem jaz prišel, da to zadevo dal ven, jaz sem bil prav siguren, da bo vsaj nekdo, ki je seznanjen s to zadevo. Veste. Ja, vedno povedo. Da bi tukaj na zapisnik, da ne bomo podvojevali zadevo pa dolgo, ker bi stvar že... Ja, vedno lepo prosim. Jaz tudi že podaljšujem eno uro več, že ne. Vse ni važno, ali imam tudi obveznosti doma. Ja, ne, zastopno. Če je sama in tako naprej. Zdaj, če lahko... No, dajte vi povedati, kako bom. Ja, ne vem, tako. Tako je to zdaj, ne? Vi ste lepo povedal, pa so pisala skupaj. Ja, dajte napisati to. Ja, pač napište, tukaj smo omenili, ne? Se pravi, zdaj sem omenil, da že od leta 80, da sem na vozilu med dom za starejši občanje, če se predhodno spomnite, sem vam omenil na klepe Milana Kuča, na kakšnega občanja. To sem že napisal, ja. Se pravi, od leta 2000 so začeli naklepati, pač, kakor so sami policisti govorili, so iskali dokaze, ne, oni so iskali dokaze, policisti so... Zdaj, da se spravi to gorno. Ja, ja, ja. Se pravi, ok. Mi lahko poveste, kje smo potem? Ne, da mi smo do očetov, v domostu starejše občana je med mojo asistenco očeto, to je skrbo za vodo, prišlo do... Ja, med tem postopkom MG Ultra, tu jaz ne vem, kako napisal, so ugotovili, da oče... Lahko dobro, med postopkom MG Ultra? Tukaj je problem. Med postopkom MG Ultra so ugotovili, da oče ne simulira zaletavanje za vodo. Kako bi rekel, v prsih ali v kanalu, v dihalnem kanalu, kako bi to rekel. Ker do tega je pošlo. Med postopkom MK Ultra, da oče. Očeta so porabili za znorjevanje med MK Ultra. Za znorjevanje. Dajmo napisati, jaz ne vem, kako bi bilo. Ja, sej. In ena od stvari, katera je bila, so policisti so iskali dokaze. In dokaze, na način, na katerega so iskali dokaze, je pač, zdaj, če bi jaz rekel, da je oče namenoma simuliral. Ker na posnetku je celo vidno, da sem izjavil, na posnetku sem celo izjavil, ker je tako zgledal tudi, da jaz simuliral, zato ker sem naredil celo stvar z mamo. Z vsemi skupaj, s policijo sem naredil celo stvar. Dajmo to napisati. Jedna asistenta očeta, ko je skrbo vodo prišlo. Veste, kako dajmo napisati? Samo tole napišemo, potem bomo pa spet od spodaj naredil, bomo pa spet napisali opombe, pa z nekim tekstom. Pa dajte povedati, kako? Ja, dajmo napišati, med skrbo za vodo prišlo do, kako? Postopka ultra. Problema z zasapnikom, recimo. Lahko? Recimo problema z zasapnikom. Problema? Z zasapnikom. Z zasapnikom. Ja. Ta zadeva je izjemno učinkovito narejena. Ta zadeva MK Ultra je narejena na tak način, da 100% napadeš na vsako por, ki je policija dela. To zadevo so ljudi psihijatri. Ne samo en psihijater, ampak ta psihijater Kač, katerega sem omenil, je pa celo zadevo, ne bom rekel, izsiljeval, pa ti ali izsiljeval. Ta zadeva MK Ultra je namreč zelo učinkovita, ampak višem nekaj. Tu bomo malo dopombe napisali. Samo do zaletavanja, za vodo v predelu sapnika. Problema s sapnikom, to je do zaletavanja. Tako. Do zaletavanja. Kaj, vode? V sapniku, ja. Vode. Ja. V sapniku. Ki mu je povzročila? Ki mu je povzročila? Posledično. Posledično, ja. Kratko dušitev. Kratko. Dušitev. Dušitev, ja.
Shift-T. Tukaj postimo vejco naprej, pa bomo pod dopomnil, da so veru držav. Mamo me je začela spet učiti, kako voziti na cesti, se pravi ja, to pišemo zdaj spet. Tako. Mama, me. Mama zelo rada uči, ko se vozimo, kako voziti. Me je začela. Prometne znake me uči. Me je začela ja. Učiti. Učiti. Kako voziti. Pravila cestnega prometa, med božnjo v trgovino Evo Špin, kamor sem hotel reči šoping, ker tu naj bi bil šoping, vidite kako je tu povezano vse tukaj. Božnjo v trgovino Evo Špin, ja. Me je mama začela poučevati o prometnih predpisih. Mama me je začela učiti, kako pravilno voziti vse te predpise. Po obisku med vožnjo v trgovino, me je mati začela poučevati o prometnih predpisih. Me je mati začela med vožnjo poučevati o prometnih predpisih. Kar dvete povedce bomo skupili. Mama me je začela učiti, kako voziti. Aha, vidite, kako je celočno. Tako da te povedal, tako da nisem. Kaj bi te povedal, kje smo? Kako pravilno voziti? Po obisku pri očetu. Po obisku pri očetu, na poti v trgovino. Na poti v trgovino. Me je mati. Med vožnjo. Začela poučevati. Prometne predpise. Tako. Predpise. Tako. Ja. Predpise, ja. Predpise. Dobrej. Ki so rezultirali po moji opombi, iz mamine strani z sarkastičnimi opombami ja. Glede plačila mojega izpita. Plačila mojega izpita. Vejca. Ja. V trgovini pred Krškom. Vini. V trgovini Eurospin državi vasi pred Krškom. In državi vasi pred Krškom, ja. Je bila kakor med postopom NG Ultra. Je bila kakor med postopom NG Ultra. Ponovljena. Pesem. Ena ponočja, kako je ime. Ne vem koga, kako je ime. Ena ponočja je ime. Ena ponočja je ime. Ena ponočja. Ja. Panda se je proizvajal. Kako? Panda se je proizvajal. Kdo? Skupina Panda, ena ponočja. Kako je tisto? La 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 la. Je to to? La la la. Ne, pa to ne vem, to so neki narodnjaki tega. To so osebniki, ali kdo te izvajajo, jaz spok ne gledam, nisem. Ne, Alfi Nipič mislim, da za tebo izvajajo. Skupina Panda. Mislim, da je Nipič že izvajajo. Nipič. Ja, ne, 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 ne. Ne, na internetu, veš kaj, tu me je Google? A, bom jaz na internetu pogledal. Imate vi internet, ali imate? Ne, ne, morate biti, ne, vi. Bom jaz to na internetu pogledal. To bi je dolažen to zadevo. Ne vidim, da smo odpirali to. Aha, sem že na internetu. Pa dajmo to, če bo, če mi bo internet. Ne, nisem. Nisem, da je. Ne veš, da to bilo? Aha, ne, bo, še se bo. Bomo videli.
že če bo. Tudi mislim, da je Al Filipi, če je po noči. Ne, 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 po noči mislim, da je... A ti so la, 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 a ja se v bistvu zagravam, da sem nekaj zadeve zavrtel. On je zvočni posnetek te zadeve, ki jaz res nisem, nekako nisem v te... Ne, jaz sem bil v te zadeve, samo potem po tej scenariji, ki se je izgodila, ki je gospod po svoje interpretiral enih tisoč pesmi, pred računalnikom. Mučil, izvajal mučenje na podlagi pesmi, izvajal mučenje na podlagi pevcev, vozil, v katerih je od mene zahteval, da vidim psihiatrijo v nekih takih stvari. Meni je to pač menilo to. V bistvu... Bomo še ni to polidno pisali? Ja, v opombi bomo. Je treba počasno zaključiti, ker se veste... Ne, to je zelo, zelo pomembna, ta mena zadeva je zelo, zelo pomembna. Kje nisem razjasnil, veste, jaz še nisem dal nobene stvari gor. Mislim, da bom jaz tole hitaj najdu. To bo še zgodba. Jep, kaj smo, ne? To nije nako noči, je tudi neki druzga. Nisem pa dejal, ki ni več kaj do boje. Tu je pesem, ki pač... To je ena druga vrsta pesem, je pa tu ena pesem, ki... Gospod Avcec, bomo mi na nevojte, pa časa nijemo. Pesem. Časa nijemo zdaj za glasbo, poslušati, dajte mi še povedati, kar imate za povedati, pa bomo to zaključili čas. Je zelo pomembna pesma. Ja, ampak zdaj ne vem, kaj bomo slavno dosegli tukaj. Mislim, da ste zdaj tukaj prišel podati priložbo, ki jo obravnavamo, pišemo zapisnik. Ne, zdaj bomo naredili to pesem ali bomo pa končali zapisnik. Zaradi tega, ker vidno sta bila obarva tukaj, sta delala ta zapisnik z mano. Ja, sva, ampak pesme... Vi ste rekli, da ste v novomeški postaji prekratki. Ampak pesme pa ne bomo... Sam trenutek, vi ste rekli, da ste v novomeški postaji prekratki. Ja. Kot zaposlen. Ja. Jaz sem pa dokazal preko detektorje za laži, da ste vidi to policijsko postaje, to sobo tukaj noter, z gospodom tukaj ste bil prehodno. Gde? Ste delo z mano zapisni. I rec. In zadeva ste zlorabo, danes. Zadeva ste zlorabo, da povem, z namenom,
da je bilo potem, da se je nekaj išlo čez, da ta zadeva ne bo se prišla za nami. Glede, če imate vi mene, zaradi tega, če imate vi mene, obtoževal nekaj, lahko vas tudi zapravo vas podam kazensko ovadbo, ne? Vi? Mene obtoževal nekaj brez veze ne morate, vi mislite, da je tukaj za vašo pritožbo, da je to napisal, kaj imate zavedati, zdaj ste povedali že pet. Tole ta zadeva tukaj je zelo važna. Gospod točno ve, katera glasba. Zadeva, ker gospod je bil postopil. Točno ve, katera glasba je. Točno ve, katera glasba je. Gospod je bil tisti, ki je potem preveril in je rekel, da to ni to enako noče. To ste videli, veste kaj je to zaslišovanje? Interrogation. Interrogacija. To je glavna stvar postopka MK Ultra. Vi ste mene zaslišovali na postopku MK Ultra v tej sobi tukaj, da ste videli na podlagi, kako bi ta tu bi ta cel postopek iz moje strani, kako bo to izgledalo. Zdaj to nekaj pomešujete. Zdaj smo pisali v postopku cestni promet. Veste, kako je? In vse zapisano, tudi kaj se dogaja. Kaj se dogaja, zdaj vam slušate konce, kaj se dogaja v domu starejših občanov, z vašim očetom, z vašo mamo. Veste, kako je? Veste, kako je? Vi zamešujete, jaz ne. Jaz sem vam samo predlagal, da počakate, prosim, da najdem to pesem in da potem nadaljujejo. Potem nadaljujemo po mojem postopku. In ne dovolim, ne dovolim, da policija, da policija uresničuje MK Ultra postopke tukaj med mojim izvrševanjem pri možbe. Ne dovolim tega. Pritožbe postopke vodimo mi, ne? Ne podajate pritožbo, ne? Med podajo pritožbe ne dovolim, da policija izvaja. Podajo pritožbe, upadate mi do besede, gospod, jaz vam tega ne vem. Glasbe ne rabim poslušati tukaj med vašo pritožbo. Glasba, ne vem, kaj vas veze z pritožbo. Zakaj se pa bojite slišati glasbo? Ne bojim se slišati glasbo, lahko rade, ampak jo iščete že pol ure, lejte, nimamo časa cel dan. Imate koga druge s komor bi lahko nadeli? Vodstva daje s nikoga, sem jaz od vodstva, tukaj. Jaz sem od vodstva. Kaj pa potem predlagate, da naredimo? Ker jaz vam hočem biti na roke. Jaz pa van, in vam gre, in dajmo, da se pa hočem, da zadevo odpišemo, rešimo, podpišemo in to je to, ne. Povejte, zaradi tega, kakrat zadeva mora biti dosledno narejena, celotni postopek mora biti narejen. Vi časa nimate, jaz ne vem, jaz lahko počakam, da greste kaj pojesti, ali kaj narediti. Če to zadevo hočete končati danes, lahko pa to zadevo morda preložimo na jutr. Lahko. Vam bi bilo všeč, da se jutr pa z vami, da se srečamo. Lahko. In da potem spet nadaljujemo tukaj naprej. Lahko. Potem bomo pa samo še enih par stvari na kratko naredili. Potem glede pesmi se bomo pa jutr srečali. Dobro. Pa bomo na tak način to zadevo končali. Napisal ste pesem, ne? Ja, enako noče. Pesem je enako noče. Ni enako noče. Tu ni enako noče. Pesem... Tako ste rekel. Pesem... Pesem... Jaz te pesmi se ne morem spomniti, ker pač, če mi date trenutek, je potrebno, vas pa pesem, slušalke za noter, malo slabo se sliš, če ne pa to pesem lahko do jutra nadaljujemo. Ne, lahko pesem, da je, če se sliš. Lahko? Bom bo, ti zelo z pesem še zvanje. Tako je bomo zdaj. To sem jaz, to si ti, to smo mi vsi.
Veliko se omenja enako noče, oziroma podarek se dela na podlagi. Tu je pepel in kri enako noče. A, Madonna, celo tu je. Zdaj sem dan, zdaj sem sonce, zdaj mrak, zdaj sem nič in vse to naenkrat se uniči in vse tukaj nekje. Sva si v življenju v vsem enaka, enako noče, sem pomlad, sem klic jeseni, kaj sem še, ne vem. Ko znova bo prišlo enako noče, še ti presanjaj, kar se nam ponuja čas. Kar nam ponuja čas. In morda takrat le razumel boš enako noče, to sem zdaj jaz. Ne, ni, mislim, da sem se zmotil. Da vidim. Je, ta pesem je zelo utrgana, mimo glede. Zelo utrgana pesem. Iz ene perspektive, en ki ultra, je zelo nora pesem. Če je dobil roke noc, tak je bil psihijatr Krapšek, to je zelo prfukljena pesem, v bistvu. Način, na kateri je on to pesem razlagal, iz svoje glave je zelo trgar. Zelo not. In tako je svoj človek tam noge nadiješ. Ste najdo za pesem? Ja, je. Pepel in kri je enako noče. No. Veste, jaz od neke smrti, s tem, da sem od očeta šel iz doma za starejše, 92 let je srp po takvim okoličnimi njih. Če ste pesem omenili, lahko naredite zaklepaj. Zaklepaj, da je. In to zadevo, če mi lahko še enkrat poveste. Lahko pogledam samo? Lahko. Lahko, gledajte, ko smo začetka, začetka. Policije, zdaj, kar tako gledajte, policije zamenim, pa skoro nadarovali, da bi ok, kar pejte gor, opis prekrška, torej dajmo Augusta Pedro, kot je potrebno izdarevanju, kako je razvitno iz odpisa, ki vsebuje ali je posledek zdravotnega dneva, zaradi zloma noge, da je nekaj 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 nekaj. Dobro, vse v redu, tule, kar vidimo. Aha, ok, zdaj smo po, se pravi, po... Ja, ti še še zrdečo napredilo? Po poskus iz narevanja, ne, ki je bil cel danšan, ki je bil vidim. Ja. Po dolgem iz narevanja, ki je iz dopisa, ki je zaboj odih ne celotnega dneva, je prišlo... Kje zdaj pišem naprej? Kar na drugem, z črno malo, zdaj lahko ga vidite v profaj, tam gre, zelo malo. Ja. Je prišlo do... Samo, ker začnem je prišlo ali začnem plač? Lahko napišete. Je prišlo do prekrška. Je prišlo do prekrška, ja. Na semaforju. Na semaforju. Ki se nahaja. Ki se nahaja. Na križi, na... V križišču. Recimo, da moraš napisati, s
stočišče same trgovine, ker tam je celotna trgovina, v bistvu se dotika tisto tam, tisto križišče tam je, če me zastopi, kaj bo tam je. Same na križišču, Na križišču pri trgovini. Dajmo tako napisati. Pri trgovini. Se pravi, je prišel do prekrška iz moje strani. Z moje strani. Jaz sem prišel do prekrška. Z moje strani. Iz moje strani. Na semaforju. Na semaforju. Na semaforju, ki se napaja na križišču pri trgovini. Tako, ja. Da lahko poveste, kaj smo tam napisali. Je prišlo do prekrška z moje strani na semaforju, ki se napaja pri križišču, na križišču pri trgovini. Zdaj pa z veliko, prosim, s kapitalnimi, tem, ja. Z visokimi, ja. Črkami napiše. Zatem, da sem se, da sem se na križišču postavil, pri križišču. Ustavil, to pomeni, da sem naredil hard stop, tukaj se reče, da se ustaviš. Ja. Čist. Stop, tako kot na stop. Znako. Ja. Počakal. Zvrkim se, ne? Kar. Počakal. Policijsko vozilo. Policijsko vozilo. Ki se je nahajalo za mano. Ki se je nahajalo za mano. Da se je prav tako ustavilo. Da se je prav tako ustavilo. Se prepričal o prometu. Se prepričal o prometu, ja. Iz leve strani, ali kako? Iz moje leve strani. Iz moje leve strani. Leve strani, ja. In nadaljeval se z zavojem na desno. In nadaljeval. Pri čemer je prišlo? Pri čemer je prišlo? Ja. Do zvočnega in svetlobnega signala. Zvočnega in svetlobnega signala. Iz policijskega vozila. Iz policijskega vozila, ja. Pri čemer sem? Pri čemer sem? Po predpisih. Po predpisih. Zabil. Zabil. Na avtobusni. Na avtobusni. Pa spet ne vem, kako se reče. Postaje. Postaje bi bilo to? Avtobusna postaje. Postanje, recimo. Ne, to se postaje, prav, ko so v cesti. Postaje, okej. Okay. Avtobusne postaje, ja. Ki se je nahajala morda 10 metrov od semaforja, pa 20 metrov kot na tih. Oddaljeno. Ja, se pravi, sem takoj tam zabil. Ja, na približno 10 metrov. Kako tako še napiše? Metrov, tako treba? Ja. Metrov od, semaforja. Od semaforja. Pri čemer se je policijsko vozilo ustavilo za mano. Se je policijsko vozilo ustavilo za mano. In zaradi omenjenega prekrška. Zaradi omenjenega prekrška. Začelo je izvajati uradne dužnosti. Začelo izvajati svoje uradne dužnosti. Izvajati svoje uradne dužnosti. Tako. Ne, dužnosti. Ja. Tam piko. Piko. Zvonke mi naprej razmarjajo. Z mejhnimi je spravisil s čisto normalno pisavo. Izdana je bila kazen. Izdana je bila kazen. V vrednosti. Zdaj, 250 evrov in 3 kazenske točke. 250 evrov in 3 kazenske točke. In pa poskus
In pa preizkus alkoholnega testa. Alkoholiziranosti. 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 Katerega nisem... Katerega... Ki je označil nič procentov alkohola, kako se reče, promilov. Ki je označil nič promilov. Nič promilov alkohola. Zdaj se bo napisal po pombe. Zdaj pa ti zajeban del. In predhodno sem omenil zavele takšne, kot so... Ne. Se pravi, omenil sem tist voziček, tisto smo že, mislim, da za tisto nobenih opomb ni potrebnih. Tisto ste že. Je pa potrebno napisati ja. Pod opombami. Kako je? Oziroma ne, za voziček prosim napišite, da je bil predmet pranje možganov, medtem ki je ultra. Voziček je bil predmet. Pri omenjenem postopku, dajte lepo prosim, prav, pa tam napisati, pri omenjenem postopku zaustavljena na semaforju. Ja. Je bil omenjeni, kaj se reče, ta se je hodalica, ta... Hodica s kolesi. Hodica s kolesi. Je bila hodica. Predmet postopka pranje možganov. Kolesi, kolesi predne, postopka. Pravni možgano. Pravni možgano, ja. Pri omenjenem postopku zastavljanja na semaforju je bila kolica s kolesi predne postopka pravni možgano. Oče. Oče. Je omenil med... Je omenil med... Srečanjem v domu za starejše občane. Oziroma, lepo prosim, če popravite pa napišete. Oče je večkratno omenil. Je večkratno omenil. Med srečanjem. Ne. Med srečanji. Med srečanji. Med srečanji v domu za starejše občane. Domu za starejše občane. Ja. Citiram. Na lepem kraju so te dobili. Na lepem kraju so te dobili. Na lepem kraju so te dobili. Tako. Dobili. Tako se je zgodilo tudi dne. Tako se je... Ko je bila izdana... Bilo tudi... Omenjena kazen. Ne. Ko je bila izdana... Tako. In kar se je nanašalo, oziroma ni treba tiste pike, in kar se je nanašalo na omenjeni prekršek. Ja. Kar naprej napiše, oče, ki je oziroma, oče bi naj bil dementen. Ki naj bi bil dementen. In je utrpel. In je utrpel. Kap. Kap. Ja. Je v resnici. Je v resnici. Ja. Unsko zelo priseben. Unsko zelo priseben. Ja. Po navodilih policije. Po navodilih. In se po navodilih policije. Po navodilih policije izvaja predhodno izvajanje postopka MK Ultra. Ki je ultra, katero se je začelo z njegovo prisotnostjo
prisotnostjo. V domu za starejše občane, Novo mesto. V domu za starejše. Od leta 2000. Občane. Novo mesto. Od leta 2000. Ja. Prav tako. Prav tako. Med božnjami z materijo. Božnjami z materijo. Redno prihaja do poučevanja. Prihaja. Samo malo se počujem. Je že v redu. Lani mati še podošuje, pove. Pa pet. Bom kmalo prišla. Ok, ja. Prav tako med božnjami z materijo redno prihaja. Do poučevanja. Do poučevanja. Do prometnih predpisov. Vanja prometnih predpisov. Ki so že zahtevali. So že zahtevali. Visoko stopnjo ozaveščenosti. Visoko stopnjo ozaveščenosti. Za preprečitev. Za preprečitev. Nesreč. Nesreč. Srečo, ja. Po navodilih policije. Na navodilih policije. In predhodnega pranja možganov predhodnega. Preko postopka MK Ultra, katere je policija izvajala po celi Sloveniji. Vanjo. Preko MK Ultra. Ultra. In je policija izvajala proti Sloveniji, ne? Še posebno. Po celotni. Še posebno. Pa na relaciji Novo mesto. Pa Bela krajina. Novo mesto. Bela krajina. Od koder mati izhaja. Koder mati izhaja. Med postopkom MK Ultra. Med postopki MK Ultra. Postopki. Aha. MK Ultra, ja. Je prihajalo do redne uporabe. Prihajalo do redne uporabe. Očetovega vozila. Očetovega. Očetovih vozil. Oprostite, očetovih vozil. Vozil. Ja. Prihajalo. Od strani policije. Vozil od strani policije. Prav tako pa. Prav tako pa. Uporabe. Uporabe. Vozil družinskih prijateljev. Bote prijazni, vse v redu. Družinski. Je ok. Družinskih prijateljev. Ja. Ženski prijatelj. Možete, da se javite. Kar dejte se javite. Luka, povej. Ali še tu odjavite? Ni nič vse vedo. Ok, ja, ja. Otroci se sepira. Lepo, lepo. Te lepo, te lepo sliče. Uporabljajo vsi ženski prijatelji. Od strani policije. Od strani. Policija. Policija je namreč. Policija je namreč. Uporabljena vozila. Uporabljena vozila. Kakor našo hišo v Novem mestu. Našo hišo v Novem mestu. V namene terorizma. Izvajanje nasilja. Terorizma. No, izvajanje nasilja. In interpretacije.
je. Prometnih predpisov. Kakor samih udeležencev prometa. Najbolj pomembno smo končno prišli do očetovega dušenja v dom za starejše osnovi. Ne, niti pa bližno nismo napisali. To je bila tista najbolj pomembna stvar, ker jaz sem kumaj čakal, da ne pridem. Ja, ampak zdaj delamo v pombe, vse pod pombami. Ja, ne, ni se končalo to. Je bilo ugotovljeno med postopkom MT-Ultra. Pišem? Kaj, prosim. Je bilo ugotovljeno med postopkom MT-Ultra. Da se je oče. Med izvajanjem. Kako bi rekel to, s čem z vodo? Oskrbe z vodo. Nenehno davil. Dušil. Davil. Se pravi davil, potem pomišljaj. Dušil. Je. Dokler. Kakor je zdravniška sestra Janko. Je zdravniška sestra Janko. Zagotovil. Ja. Da potrebuje kot olajšanje samo manjši premik zgornjega telesa. Tako. Med postopkom MT Ultra. Je namreč prihajalo. Do očetovega. Nenehnega davljenja z vodo. Oziroma za tekočino. V tem primeru se pije čaj, pa dobro čaj živino. Tako? Pomišljaj čajem. Tako, lahko ja. Ne glede. Na količino. Tekočine, ki jo je zaužil. In zaradi česar so udeleženci, vključno za mojo mamo, insistirali na njegovi. Zdaj pa ne vem, kako se to reče, če se nekdo pretvarja. Ko se nekdo pretvarja v simuliranju, simuliranje, ne vem, če je to pravilno. Na njegovo pretvarjanje. Na njegovo pretvarjanje. Je kaj povedal? Super, samo pico date pa napišete zraven. Ja. Kriminal. Kriminal. Oziroma omenjeni kriminal. Ja. Omenjeni kriminal. Je hotela policija. Še dodatno. Utrditi. Z zahtevo od mene. Da naj ga označim. Kot nekoga, ki se pretvarja, da ima problem z ne more se niti napisati zgoljtanje vode, ampak je zaskožiranje vode. Vode.
Insistirala celo. Insistirala celo. Naj ga kot takšnega posname. Kar dajte napisati, kar narete lepo uklepaj, pa za rdečo barvo, ja. Pa bo se noter vstavil. Ja. Postopek, katerega je utrjevala med mojimi obiski pri očetu, med doma za starejše občane, še posebno mama. Utrjevala med obiski, ne? Tako. Obiski, še posebno mama. Še posebno mama. Mama, ja. Ki se je po eni strani... Samo je zreče. Še po eni strani... Ja. Trudila. Trudila. Da bi mi predstavila problem. Predstavila problem. Iz stališča zdravstvene stroke. Kot nekakšno zaroto. S katero je najverjetneje računala s policijo. Bi si pridobila dokaze umske bolezni proti meni. Dokaze umske bolezni proti meni. Zdaj pa samo pomišljajče, prosim, ja. Pa tam lepo napišite takole. Mati je imela dovršen, medicinsko dovršen, med svojim izvajanjem. Tako smo rekli na vodnjavanje, tako smo rekli. Poskrbe za vodo. Način potiskanja. Način potiskanja. Plastičnega kozarca. Plastičnega. Do očetova usta. Do očetova usta. Ja. Za dokaj visoko intenziteto. Dokaj visoko intenziteto. Kar je prisiljevalo očeta, da je požiral vodo. Kar je prisiljevalo? Prisiljevalo očeta, da je požiral vodo. Očeta, da je požiral. Po že ustaljenem postopku, do katerega je prišlo zdravstveno osebje med postopkom MG Ultra. Je prišlo zdravstveno osebje med postopkom MG Ultra. Med tem, ko je bilo v meni, intervenirano, interpretirano, ja. Kot način posiljevanja. Kot način posiljevanja. Z tekočino. Z tekočino. Pri kateremu dejansko bi lahko prišlo, oziroma, ja. Dejansko. Dušitev za tekočino. Do dušitev za tekočino. Ali dušitev za tekočino. Še najbolj pa. Še najbolj pa. Zaradi temenitega. Zaradi temenitega. Kako bomo rekli, interrogacija, izpraševanje, kako ga rečete do nas? Zasliševanje. Zasliševanje. Zasliševanje.
do reakcij, do reakcij iz moje strani. Iz moje strani. Kateri je policija pričakovala? Kateri je policija pričakovala? Še en pomišljajček naredite, ja. Pa napišete, da poprosim. Policija je namreč... Policija je namreč... Vedela. Vedela. In za psihijatrom Kapšom. In za psihijatrom Kapšom. Utrjevala. Utrjevala. Iz moje strani. Iz moje strani. Sum. Sum. Primankovanja tekočine. Primankovanja tekočine. Med početovim. Med početovim. Bivanjem v domu za starejše občane. V domu za starejše občane. Ja. Še en pomišljaj, prosim. Ja. Mama je, kakor obljubljena med posokom, ki je ultra. Kakor obljubljeno. Zelo temeljito. Zelo temeljito. Ustavljala. Ustavljala. Kakršen koli način snemanja. Koli način snemanja. Izvajanja. Izvajanja. Še enkrat te tekočine, kako bi rekel? Izvajanje skrbe. Oskrbe za vodo. Skrbe za vodo. Pa veš, da tukaj šans ni, da ne bi padel na to foro, ne? Da je to tako narejeno lepo, da sploh, če ne poveš, kaj se je dogajalo, iz kakšnega stališča sama ni izhajal, da se mimo grede noter v luknino. Ne, zdaj bi mi počasi zaključil, da... A, ja, seveda. Morda bi vam samo še omenil. Ja, lahko četno samo še omeni, ne? Samo še omeni, še omeni, ja. Zdaj imamo že dejansko napisano ob 4 strani. Ja, ampak najlepši bo detale zadeva. Samo še omenim, sem začel, ja. Ne? Ste rado pisati, smo malo šalim. Kako vete? Hec, malo heca mora biti. Ne malo. Policija je celo omenila, Policija je celo omenila, da? Bo izvedla določen postopek. Da bo izvedla. Bo izvedla določen postopek. Izvedla določen postopek. Na višku moje samozavesti. Postopek na višku moje samozavesti. Na katerega je mati trdila. Samozavesti? Ja. Ja. Za katerega je mati trdila. Katerega je mati trdila. Da bo plačala. Da bo plačala. Policija pa. Policija pa. Da mi ne bo bilo dovoljeno. Da mi ne bo bilo dovoljeno. Do zaslužka. Do zaslužka. V domačem okolju. Od strani matere. Domačem. 50 evrov na mesec. Okolju z strani. Se pravi, točno pravda pa tako stvari. Matere. Pomišljaj 50 evrov. Tako, oni, policija je to stvar tudi naredila, zdaj ga ta se stališče, da bi jaz tistih 50 evrov, ker mi jih je mama ente dala, ko je vse kar je, da se ne bi tudi ti zadnanje dotakli. Zdaj, imate le 50 evrov na mesec, tako? Ne, kar je bilo dano samo enkrat do zdaj. Kaj je bilo dano? Kar je bilo dano samo enkrat do zdaj. Dano samo enkrat do zdaj. Oziroma enkratno plačilo. Ja. Pa to je precej žlep, ni? Kaj je bilo dano samo enkrat do sedaj, ja. Ja. Dobro. Vas postim? Ja.
Fino, prav vedete, ker je že ura toliko najmanj. Ok, končamo, pa če bom jaz še kaj drugega se spomnil, se bo potem mi tako jutro še vidimo. Jaz sem tole spravno zdaj, da bom da prezvod dobite vidno, pišemo oba. V redu. Da, to bom dal, samo to bom baš varno, pa da ne printa, ne? Mislim, da printa, to bi za duhu, da je še izvariste. Čemo, ne morali. Ta rej še velika pomota. Še, pa lepo prosim, napište. Povejte, kaj še napišem. Omenjeni prekršek. Omenjeni prekršek. Je policija. Je policija. Z policisti, kakor je pevec. Policisti, kakor je pevec. Dobro. Pevec, ja. Izvedla na omenjenem križišču. Izvedla na omenjenem križišču. Najmanj. 12 krat. 12 krat. Tako. Z omenjenim, z policistoma, ki sta izvedla svoje uradne dolžnosti. Izvedla svoje uradne dolžnosti. Policist Božičnik. Policist Božičnik. Je poziral v policijski uniformi. Je poziral v policijski. Še v svojih najstniških letih. Samo v policijski. Formi, še v svojih najstniških letih. Najstniških letih. Da? Kaj ne ima ta zvenka? Najbolj. Moš pa še kaj prehranil za drugič. Prvo. Tisti na 12, 12 krat se vse napisal. Ne bom ti nekaj vejte. Ni ta vrano vrano. Ne, pomogorno. Bi se vi pritožil na to zadevo? Jaz bi na vašem mestu na to zahtevo, neče bi že podal zahtevo samovarstvo. Bi naredil to. Tako vidi nič. To je stvar vsakega posameznika. Zdaj smo subjektivna bitja, pa vsak, to je čisto mi nesmo. Prvo je nam ne prviš bežurnega, ko bi šli ljudi. Prvo je tempera, važna tempera. Pa dal na dvojko. Ali dvojko, tako na dvojko. Neče v oba misli, da na dvojko. Ne, ajde. Dva je zvoljno, da pa je bolj. Ja. Evo. Če mi stači dva? Ne rabiš teči. Kaj je bolj počasi? Daj bi njeno stvar povedati. Vedete. Ker tole, teh 250 evrov, jaz moram zdaj plačati do 8 dneh, je reko, ne? Ne. Vi imate v 8 dneh možnost podajati za tebe sodnovarstvo, 250 evra polno kazno, da imate pa možnost plačila polovične kazne v 16 dneh. V 16 dneh. Pa je tole, ker se tega sodnega varstva gre, ta zadeva, morate še dodatno plačati, kakšen denar ali kako je? Ne, za zahtevo, za sodnovarstvo se torej vi navajate, da se ne strinjate s prekrškom, torej gre zadeva potem avtomatsko, jo mi pošljamo na treno sodišče, v redni sodni postopek, in potem sodišče odloča tam. Ne odloča več policija, ampak gre za... Sodišče, tako tako. Ampak gre na sodišče, vredni sodni postopek in sodnica odloči. Mislim, da pri policiji gre to zadevo dugo. Samo vprašanje je, kako je tu pri... Na sodišče... Sodišče pa sodišče, ne? Sodišče potem zasliši vas, ne? Ja. Pa seveda oba policista, ki sta bila bolj pa na podlagi dokazov, izjav odloči, ne? V tem primeru smatram, da bi tudi, da bi sodišče ne odločnjali. Kako? Ne vem, kak bi sodnica odločnjala, ampak to je stvar sodnika, ne? Ja, ja, ja. On objektivno na podlagi dokaza odloči. Tako, tako je sposobno. In zdaj, da bi je vse zadevo do naprej, da sodno varstvo se da to potem, še ena stvar mi povejte. Tukaj ti nekaj piše, da če zgubiš primera nekaj tazga, da moraš dodatno plačati za sodišče, ali nekako tako ne? Ne, plačaš se pa v sodišče še sodno taksa seveda, ki je sodno taksa odmerjena na podlagi zakona od sodnih taksa in je avtomatsko odvisno od postopka. Zdaj, v redni sodni postopek
ne vem, določi sodišče, kot določi sodišče takso. Sodnica sama na koncu sodbe določi, kot določi takso. S tem, da niste potem več upravičeni do plačila polovične kazni. To pa res. Ko gre za delo... Potem gre na polno kazen gre. Ko gre vredni sodni postopki, ko sodišče imate polno. In več možnosti polovične. Aha. Se pravi... Vrkoliko ona odloči vam ne bo korisne, koliko pa korisno ste oproščeni, ampak to je pa spet pravilno, to je dokazano. Aha, ja, ja, razumem. Ja, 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 ja. Veste kaj, jaz bom to zadevo kar poravnal zdaj. To je čisto vaša vrča. Ker imam itak potem priložnost, tudi sodnice se spomnim tiste. Tudi sodnice se spomnim. Sodnica za prekrške. Sodnica je bila, to je bila sodnica, ženska je bila. Ženska je bila v tem postopku. Stvar je v tem, da ko se bo ta zadeva do konca izvršila, potem nekak morajo nazaj v te zadeve. Ja, zdaj v bistvu, koliko vi plačate. In kazenske točke morajo stati. Koliko vi plačate, se automatsko gole smatrajo, kot da se strinjate s prekrškom. Ja, ja, ja. Z stojenim prekrškom, z izrečeno kaznijo. Kazenske točke, kazenske točke se avtomatsko piše v vašo evidenco. In vi mislite, da... Kazenske točke pa ne vodi policija, ampak torej... Kaj že no? Za kazenske točke vodi, kot se že reče, oddelek za izrešovanje kazenskih sankcij. In vi meni povedali eno stvar. To zadevo, če dam jaz naprej zdajle v tale varstveni postopek, koliko časa bo pa meni trajalo, preden bom jaz prišel na vrsto pri sodnici? To je čisto odvisno od zemljišča, neče mi vsega. Zdaj se trenutno vrstvo, da počitli se mi v roku, kako bi, če v roku 8 dni podate se v sodno vrstvo, mi smo dolžni, da prekrškovni organ v roku 30 dni posredovati na sodišče. Potem pa sodišče odloči rok. Koliko bi se dalo zdaj, da to zadeva naredi? Zadeva sodno vrstvo, morate vi napisati, ne moče, da to na računalnik napišete, lahko pa predložim to zadevo tukaj. Kar vam? Predlagam to in to, ne? Ne, morate to sami napisati, kar se tiče zahteva, sodno vrstvo napišete sami, navedete se, napišete vse gor številko, plačilnega naloga, razlog, zakaj, smatrate, zakaj ste proti kazni, da niste stvari prekrška, potem vidite, razlog za odpravo plačilnega naloga, oziroma zato pa vaš proces obvezno. Pa tretji izvod. To se pa da, zdaj, če vi prinesete en izvod, tudi mi skopiramo še dva korte. Tretji izvod. Se pravi, jaz moram da se svojim napisati, da zadevo pogledamo. Tako, na policijsko postavo prinesete. Prinesete na policijsko postavo. Lahko pošljete priporčeno, ampak morate bo priporčeno v pošti, z poštni žid, postaniš poštni žid, da je viden datum, štije se torej datum oddaje na pošti. Koliko pa prinesete osebno na policijsko postavo, pa bo moraš policist podati gore štampilko, kjer je naveden točno datum, kde ste bi prinesel. Ok. Ampak to mora biti v roku 8 dni. Zdaj pa še srednji dan, jutri za 2-8 dan. Jutri 8, torej jutri lahko prinesete, toliko zamudite, je prekozirni ročko, niste več upravičeni do zapiranja. Se pravi, jaz bi se mogel tukaj prvrst odglasiti do 7 ure, ki je tam. Do jutri, oziroma do... Jutri do polnoči. Lahko? Ja. Imam še čas. Jutri, koliko se njih, kde ste nekaj upravičeni? Ja, jutri je zadnji dan do polnoči. Tako, jutri do polnoči. Nekaj so tudi izvod, ne? Dajte, tudi se je pomala izvoda, pa en izvod, pa en izvod, pa en izvod, nam pa ste vzela. Skoraj, to smo rešili. Tukaj se bo priključeno svoje. Ja, zato vaše ime tukaj. Hvala lepa za vašo prisotnost. Gospod Zuman. Je. Kaj? Ti ste gospa ni hvala od tega nič kaj dosti slišati. Od tega gospa? Gospa? Iz sodišča. A, sodišča, a, sodnica. Ja, ona je kar neki imela svoje... Ja, eni je... Eni je vrši, da je kar držite po svoji. Tega pa jaz sem držite. Pa ta bo moj, pa. Tako. Dobro. Dobro, bom.
Mene že na strpce čakaš. Mislim, da ga tudi ne bi gotovo iz tega. Vidi. Nima še vama, sem pa. Glede pa ni, ne? Pa je že kamera. Tačno skriva. To pa tudi mi sami ne vemo, mogoče pa je. Smo že bliži, mislim. Dobro. Gledo. Gledaj, sem še eno tako stvar, ki ne so koji tole. Ja? Ampak tudi dokazno bo je bilo. Vidim, da ima nekaj. Srb. Srb, ja. To je delovsko orodje. To je delovsko orodje, katero ga najde se celo nekdo iz Britanije da takne. A ja? Ja. Tam, ki sedi zdaj kot kralj tam, v Britaniji. To je zelo, zelo pošasno orodje. Je, je. Katero ga so dal na, kot je tem rečem, display, na razstavo. In zelo, zelo me zanima, da je vsako te vprašnje prsne vtise začel, da je sem s tem začel lahko. Če je vprašanje se tudi nam stalo. To je vprašanje, to je specialistično. Se jaz narašim, da je taj še kaj gor. Ampak kako najdeš? Se razno, če imajo že kdo kako bolj napredno tehnologijo, kot v Ameriki, mi še nimamo tako napredno, da bi znali. Težko bo to bilo. Z veselnega ročaja nikoli. Ne bo bo. Vredo, gospod Avsec, srečno. Ok, hvala lepo vam. Hvala, nasiljenje. Stvar je v temu, da zalezovanje z policijskimi vozili ni dovoljeno, zaradi tega bo ta tvoj postopek takoj uvržen. Ti imaš pravico na pritožbo. Hudo pravico. Če je pa dovoljeno, bomo pa plačali tistih 250 evrov. Že samo zaradi tega ta postopek je popolnoma nelegalen. In zelo, zelo, zelo kriminalen. Tako da se boš šole zadeval, tu ne boš učest, tu boš kar naredil. Thank you.
There were two fire vehicles back through here right now. The two fire rescue vehicles passed through the intersection. Here at Lochna Bridge, two of them. And the fireman looking at me. I am in the line right now with four cars in front of me at least. And looking at me, that means they suffered tremendous defeat. This is a regular follow-up. And whenever they feel squeezed against the wall, that's when they send their losers to greet me just like this. Two vans, two red vans passed. They made a left turn just in the direction where I am coming from, going right past me, looking at me from their cars. Brutal beating today for the police. Brutal. I will submit a complaint. I will not pay. Not even one dime. Because it's not about it's not about financial penalty only, which is extreme, but it is about the points that you get on your driver license. This individual I have just spoken with have suggested me to preferably pay. He stated to me, you will only have 3 points on your license, but I do not allow any kind of points for this. There will be no points for this, not even 3. He insisted that I should just go and pay, but I am not paying any of it. Was in our house, he was everywhere, but this guy was not causing harm. He was just observing the whole thing.